Dr. Emery je razvil inovativni Knaus Emeryjev model, ki omogoča proučevanje nelinearnega časovno odvisnega vedenja materialov. V zadnjem času raziskuje nelinearno časovno odvisno vedenje disipativnih sistemov s podarkom na polimernih granuliranih materialih. Dr. Emery je soustanovitelj in odgovorni urednik mednarodne revije Mechanics of Time Dependent Materials, ki jo izdaja založniška hiša Springer Nature. Je redni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti, Inženirske akademije Slovenije ter večjih tujih akademij, med njimi Ameriške akademije za mehaniko, Ruske inženirske akademije, Evropske akademije znanosti in umetnosti ter Evropske akademije znanosti. Od leta 2017 je podpredsednik znanstvenega sveta pri Asociaciji evropskih nacionalnih znanstvenih fundacij Science Europe. Pomurski akademik dr. Igor Emery je ustanovni član Pomurske akademije in na njega smo fejst ponosni in tudi hvaležni njegovimi prispevki. Njegov prispevek je ne samo na področju znanstveno-raziskovalnega dela in njegovih predavanj, ali seveda fejst tudi na organizacijskom področju. Akademik Emery je med poleg Slovenske akademije tudi, in Pomurske seveda tudi član večjih mednarodno priznanih akademij in s tistimi izkušnjami, ki jih tam dobi, fejst zna pomagati tudi pri razvoju pa pri organizaciji Pomurske akademije. In zato, ko svoje izkušnje, bogate izkušnje, rad deli z nami, smo njemu toliko bolj hvaležni. No, po drugi strani pa je akademik Igor Emery eden tistih raziskovalcev, ker je fejst aplikativno usmerjen. To pomeni, ko išče pot, išče najkrajšo možno pa optimalno pot, kako njegove raziskave čim prej zaživele v vsakdanjišnjem življenju. In tudi gnešno predavanje, tudi njegovo gnešno predavanje je takšno in vidimo, kako je znal na eno fejst žmetno vprašanje poiskati enostaven odgovor. To on seveda tudi kdaj pravi, ko so najboljši odgovori ponavadi najbolj enostavni. Izkoristimo to priliko, ko bomo dnes, lejko si pogledali res eno stvar, ker da vršen sem v prihodnosti imela sigdar vekši pomen, kako bomo v prihodnje torej, lejko razno razne vibracije umirili. V prispevku je predstavljena nova generacija visokoelastičnih vibroizolacijskih dušilnih elementov, katerih sposobnost absorpcijske mehanske energije prekaša vse trenutno znane tehnične rešitve za več velikostnih razredov. Izolacija je izdelana iz multimodalnega granuliranega elastomernega materiala, pridobljenega iz odpadnih avtomobilskih pneumatik, ki ga znotraj deformabilnih kontejnerjev, izdelanih iz bazaltnih in grafitnih vlaken, izpostavimo hidrostatičnemu tlaku. S tem sinhroniziramo frekvenco, pri kateri material izkazuje maksimalno sposobnost absorpcije mehanske energije s frekvenco mehanskega vzbujanja in dosežemo maksimalno absorpcijo mehanske energije. Nova generacija dušilnih elementov je zaščitena z EU in svetovnimi patenti. V predavanju je predstavljeno fizikalno ozadje invencije in možnosti njene optimizacije s spreminjanjem visokoelastičnih lastnosti uporabljenega elastomernega materiala in velikosti hidrostatičnega tlaka, ki mu je granulirani material izpostavljen. Z visokim hidrostatičnim tlakom, ki mu je elastomerni material izpostavljen, lahko spreminjamo njegovo togost in njegove dušilne lastnosti. To spoznanje, ki je rezultat večletnega raziskovalnega dela, predstavlja osnovo patentirane nove generacije dušilnih elementov. Granulirani materiali, katerih porazdelitev velikosti delcev je pravilno izbrana, se lahko vedejo kot fluid, tekočina ali plin. Ta lastnost omogoča, da granulirane materiale uporabimo kot medij, s katerim ustvarjamo hidrostatični tlak znotraj nekega prostora, podobno kot z zrakom ustvarjamo tlak v avtomobilskih pneumatikah. Naš kontejner, ki smo ga spletli iz bazaltnih in ali grafitnih vlaken, podobno kot spletemo nogavice, je ob enem tog in deformabilen.
V primeru, ko porazdelitev velikosti delcev granuliranega materiala ni pravilno izbrana, je granulirani material samozaporen. To lastnost, ki je dobro znana, izkoriščamo pri utrjevanju terenov, na primer pri gradnji cest, kjer v ta namen uporabimo granuliran kamen. Granuliran material, izdelan iz elastomernega materiala, v našem primeru iz odpadnih pneumatik, služi kot medij za ustvarjanje tlaka znotraj pletenega kontejnerja. Ob enem pa z ustvarjenim tlakom, ki mu je izpostavljen, spremeni svoje lastnosti, togost in dušilne lastnosti za več velikostnih razredov. Ta mehanizem je osnovni princip delovanja nove generacije dušilnih elementov. No, jaz sem mojo predstavitev razdelil v dva dela in sicer, ker sem mislil, da je 25 let, nekaj sem narobe to prebral, sem rekel, bom pokazal nekaj, kar vsaj ocenjujem, da je eden sigurno v zadnjih 15 letih moj največji dosežek. In sicer gre za tehnološki preboj na področju vibroizolacije in to, kar smo naredili, je najmanj 10-krat boljše, česarkoli, kar eksistira. In v prvem delu bom predstavil predstavitev, ki sem jo imel predsedniku korporacije Continental, pa koliko bo časa še preostalo, bo pa potem poskušal še razložiti znanstveno zadje tega. Zdaj, da smo prišli do tega preboja, glejte, je trajalo najprej seveda do leta 2012 ene 10 let dela, potem je pa trajalo še 5 let po sodiščih z Hitačijem, Continentalom in Firestoneom in končno patent je bil prijavljen 2012, februarja, dobili smo ga pa zdaj septembra 2016, torej to je zelo nova zadeva in ironija vsega je, čeprav smo imeli s Continentalom največ težav, zdaj pač bo Continental zelo verjetni, torej najverjetnejši kupec te tehnologije. Zdaj, zakaj torej gre? In kot sem rekel, ker je to bilo pač Continentalo predstavljeno predstavitev v angleščini, in taka predstavitev predsedniku korporacije je zelo delikatna. Zakaj, glejte, ker Continental ima 6000 doktorjev. In če ti prideš, pa rečeš, zdaj smo pa mi vse 10-krat boljši naredili, ko vi, ki ste specialisti na tem področju, bodo pač rekli, ali si ti mal nor, ali bo pa predsednik korporacije, šefa razvoja poklic, pa bo rekel, kaj je zdaj to. Ne? To pomeni, da ti moraš predstaviti tako, da dejansko pokažeš, da je prišlo do prave inovacije, ker inovacija prava pa mora biti non-conclusive, se pravi inovativ, non-conclusive pa doable. Non-conclusive pomeni, da ne sme iz znanstvenih spoznanj z neko logiko slediti do rezultata. Če ti to dokažejo, da je tako, patent pade. In največkrat patenti padejo na tej osnovi, da ti pokažejo, da je to logično, da je to tako, da to pač sledi iz fizikalnih zakonov in potem patenta ne moreš dobiti. Zato je v resnici najlažje patente dobiti na področju kemije, ker je malo matematike. Na področju tehnike je mnogo težje, če so zadeve fundamentalne. Lažje je, če ti, ne vem, šalčki narediš 4 držaje, to lahko dobiš patent, ne? Ker pač ni naključno. Tako da to je pomembno, torej, da v predstavitvi pokažeš, da je temu tako. No in glavna, glejte, kar je noviteta, ne? Da vsi ljudje mislijo, da je dušenje lastnost materiala. In v resnici temu ni tako. Dušenje, vibracije, lastnost procesa. In če ti želiš izboljšati, moraš bodi si proces, ki disipira energijo, spremeniti, ali pa moraš vključiti nove disipativne mehanizme. In mi smo oboje naredili in ker smo vključili nove disipativne mehanizme, smo dobili kvantni skok. In ta kvantni skok je najmanj 10-kraten, ker tega smo dokazali, načelno je pa možno tudi zboljšati teoretično 10.000-krat. In boste videli torej, zakaj gre. No in zato jaz tukaj takoj na začetku povem, da smo modificirali torej obstoječe procese, pa smo vpeljali nove dušilne procese, ki potem omogočajo to napredek. Zdaj, v čem je, glejte, problem dušenja danes? Za dušenje se uporabljajo polimerni materiali, no in zdaj tisti, ki imajo, tukaj je
togost, bi lahko rekli, tukaj je pa sposobnost dušenja. Zdaj, tisti, ki imajo sposobnost dušenja veliko, nimajo nobene togosti, so mehki. Jih ne morate pod eno tonsko mašino dati ali pa pod stavbo. Tisti, ki pa prenesejo bremenito, recimo, če bi protipotresno izolacijo naredil, potem morajo nositi 500 ton, to približno hiša tehta. No, tisti, ki pa imajo togost, pa imajo dušenje nič in ta krivulja gre takole dol. Torej, tisto, kar vi zdaj date recimo pod železniške pragove ali pa pod hišo, praktično dušenja nima nobenega. Ne. No, in zdaj, kako iz tega ven? No, in na prvi pogled zgleda, da to se ne da narediti. No, ampak, če pogledamo, gledajte, to je meritev, če imate, pogledajte, različne materijale, tukaj imate poliamid 6, potem imate TPU, to je termoplastični poliuretan, pa imate gumo. Potem v bistvu tukaj je pa frekvenca, pri kateri se pojavi največje dušenje materijala. In zdaj to, kar nas zanima, gledajte, je ta rumeni interval in mi vidimo, da materijale, ki jih lahko uporabljamo, to je recimo tale, ima dušenje zelo slabo. TPU-ja pa ne morete uporabljati, ker je premehek. SBR pa sploh ne. Ampak, če bi ti lahko tale pik, gledajte, napram temu, je pa dušenje SBR-a je 10.000-krat boljše od polamida 6. Sredaj, če bi jaz lahko to sem premaknil, bi lahko 10.000-krat zboljšal. Zelo preprosto. No zdaj pa, kako lahko to sem premakneš? To, kar sem premakneš, lahko narediš s tlakom. No in jaz sem se celo življenje s tem ukvarjal, kako tlak, temperatura, mehanska vrednita, kako na polimere vplivajo. In mi smo v bistvu ugotovili, da lahko s tlakom te krivulje sem pa kaj premikamo. Ampak mora biti tlak hidrostatičen. To pomeni, z vseh strani mora biti enako obremenjen. To pa v praksi zelo težko narediti, ker vi morate praktično, ne vem, 10 km pod vodo potopiti ali pa stisniti za neko hidrostatičen, torej z neko tekočino. Torej inženirsko je to skoraj neizvedljivo. No, tukaj je naprava, ne, ki smo jo mi razvili in je unikatna, v bistvu je še zmeraj unikatna in mi v bistvu ugotovimo, gledajte, da lahko za določene materijale jaz to premikam za 12 dekad, sem pa kaj. To pomeni, da lahko, gledajte, tole krivuljo bi lahko za 12 dekad, bi lahko čisto sem premaknil, ne. Se pravi, od tam lahko čisto sem premaknem. Ampak za to potrebujem blazno velik tlak. Kot vidite, 3000 barov. 3000 barov doseči ni enostavno. Ne? Zelo, v bistvu bi lahko skoraj rekel, da je tehnično neizvedljivo. No, in recimo konkretno, ne, če bi jaz hotel tole premakniti sem, bi moral premakniti za 7 dekad in to bi rabil okrog 1800 barov. Ampak zdaj, kako to narediti? No in tukaj je zdaj ideja tega patenta. Zdaj, zakaj to ni izvedljivo? Lejte, vi materijala v hidrostatičnem tlaku ne morete zrušiti. In tukaj hidrostatičen tukaj kaže, če imate obremenitev vseh treh stranih enako, potem se gibljate po tej premici. In seveda, načelno to teoretično gre v neskončnost. Torej, ti bi tak tlak rabil, da bi na koncu kar plazmo dobil, da bi atome skupaj potisnil. Če pa vi greste samo po eni kerikoli komponenti, takoj ko pridete do plašča tega stožca, se pa material podere zaradi striga. In zato je to tehnično neizvedljivo. No, zdaj pa sledi ideja, ki smo jo mi patentirali. Lejte, to je vezano na vedenje granuliranih materialov. Granulirani materiali, tipično recimo pesek, zemlja, karkoli, tunel skozi vodimo. Ne? In normalna distribucija je Gaussova za delce, tako pač narava funkcionira. In granulirani materiali, ki imajo Gaussovo distribucijo, so samo zaporni, zato lahko tunel skozi vrtate, ker sicer bi se cel hrib porušil. No, kaj smo pa mi ugotovili, da če pa vi zberete pravilno distribucijo delcev, bo material tekel kot voda. No zdaj pa je trik. Se pravi, če jaz iz tega polimera naredim granuliran material, pa pravilno delce zberem, se bo vedel kot zrak v zračnici in ga jaz not napumpam, pa dobim tlak. Pravi, zelo preprosta finta. Zdaj je samo vprašanje, kam napumpati. Ne? In napumpati moreš v nekaj, kar je v enem
togo, da zdrži 3000 barov, drugič mora biti pa fleksibilno, da ga lahko pač obremenjuješ. In spet je rešitev zelo preprosta, če vzamete iz grafitnih ali pa bazaltnih vlaken, pa vzamete štrikalni stroj, pa naredite en štumf, pa z tega naredite kontejner, no date gumo in guma je lahko karkoli. Mi smo recimo, kar bom pokazal, smo naredili zmlete gume, stare gume. Se pravi, odpadna pneumatika, smo zmleli, smo dali noter in smo dobili potem, to je zdaj samo razlaga, kako smo naredili, gledaj, to je bil tak eksperiment, zelo improviziran, ampak mi smo zboljšali, to je to, kar recimo material ima pri normalnih pogojih, se pravi, dušenje smo mu popravili 12 krat, faktor, torej več kot 10 krat, pa dušenje, oziroma obratno, dušenje, ja, 12 krat, togost pa lahko spremenimo do 20 krat. Ampak pri teh nizkih vrednostih, zdaj, če bi imeli, mi smo uporabili relativno improvizirane stvari, če pa bi teoretično, ne, če bi taka kontejner naredil, da bi šli do 1000 barov, ker mi smo prišli do ene 500 barov, se pravi, trikrat večje tlake bi rabil za večje efekte. Bi pa lahko načeloma, teoretično, bi lahko zboljšal tudi 10.000 krat. No in zdaj, kje so te aplikacije? No, tle pri tej predstavitvi smo potem to še enkrat poudarili, ne, da je, ne, pardon, niti ne, 102, 109 barov je bilo, se opravičujem. 12 krat, 20 krat, no in tle seveda vezano je to na, na limito, ki trenutno pač smo imeli. No zdaj pa, kje pa je to možno uporabiti? Glejte, od kjerkoli, no, torej potres, železnica, težki stroji, recimo pri teptalnih strojih. Mi v bistvu lahko naredite izolacijo tako, da bo sistem recimo skozi v resonanci funkcioniral in potem bo recimo teptanje bistveno bolj efektivno. Ne? Se pravi, ti lahko izboljšaš kvaliteto teptalnih strojev, lahko, da vem, protipotresno. Še pomembna aplikacija, glejte, je pri železniških vlakih. Ko vlak, glejte, gre čez ovink, v resnici ti vagoni imajo vektor hitrosti v tej smeri. Zdaj pa te vagoni se gibljajo recimo 300 na uro v tej smeri, te vagoni se pa gibljajo že v 300 vsem. In če bi bil pravokotni ovink, pomenilo, da je komponenta teh vlakov v tej smeri je nič, bi vse skupaj iztirilo. In problem hitrih vlakov je zato, da vi ne morate imeti, torej morate imeti blazno blage ovinke, ne? Ker drugače vam vse skupaj iztiri. No in zdaj, da bi ti to lahko sploh naredil, potrebujete take kompenzacijske elemente. In te kompenzacijske elementi bi mi lahko naredili iz teh naših dušilnih elementov, ki so trenutno blazno dragi. To taki element stane po več 10.000 evrov, da to kompenzira, ne, ko gre vlak za to veliko hitrostjo skozi ovinek. Meni se zdaj v bistvu čas izteko, ne, in tle je povzetek prvega dela, se pravi, mi lahko naredimo dušilne elemente, ki so za velikostne razrede boljše od česa, karkoli eksistira. Mi lahko pač spreminjamo poljudno togo zdušenje, lahko kontroliramo, pa prilagujemo to frekvenco, ker mi gledajte, kaj naredimo. Ne? Mi pogledamo, kje je vir vibracij, kjer je frekvenca, potem jaz tlak tako zberem, da tisto špico sem pripeljem in vibracij ni. Ker zgine, pobere vse. Ne? Pravi, zvanjšanje je zelo, zelo efektivno. Ja, in pravi, kaj je še zelo pomembno, ne? To je to končno, da vi v bistvu lahko uporabite stare pneumatike za to. Ste vedeli, da imata tlak in temperatura podoben, ampak obraten vpliv na vedenje polimernih materialov? Pri višjem tlaku se polimerni materiali vedejo podobno kot pri nižjih temperaturah, poveča se jim trdota. Iz tega razloga tesnilo iz gume izgubi funkcijo, če ga preveč stisnemo. Iz tega razloga potrebujemo na avtomobilih zimske in letne pneumatike. Iz tega razloga pregrevajo pneumatike Formule 1.